Živijo, dobrodošli v podcastu Raztezanja, kjer z Gorazdom raztezava najne možgane in se pogovarjava o izboljšanju izkušnje strank. Danes Gorazd snimava 50. epizodo, si bova pol prvo šla malo nagrado. Ampak evo, danes bova se dotaknila ene teme, o kateri sva govorila že v prejšnji epizodi, ko sva govorila o HubSpotovem Spring Spotlightu, in sicer bova govorila o AI-ju, to mi še vedno ne gre čist lepo iz jezika, AI, kakorkoli, torej o Answer Engine Optimizationu, pa ne zdaj čist o tem novi kratici, ampak res v smislu, kaj se tukaj dejansko spreminja, kaj more podjetje, pa lastniki spletnih strani danes narediti, da jih bo AI videl in da bo to funkcioniralo. Pa zdaj, kar direktno na moje vodno vprašanje, a je AI res neka nova fronta marketinga, ali je to sam nov buzzword za SEO? Le bom probal tako odgovarjati. Več kot 40% danes iskanj se že začne z odgovori, ki jih v bistvu generira umetna inteligenca. Ne, ljudje uporabljajo ChatGPT ali podobne iskalnike, oziroma tudi Google AI Overview in pravzaprav ne klikajo več na klasično na spletne strani, oziroma ta trafik, pa če rečeva direkten iz iskalnikov z umetno inteligenco, je pa pol konvertira 3 do 4 krat boljš. Se pravi, če si bil priporočen, o tem bo danes malo govorila, ali pa če si dejansko kliknil, bil tam noter naveden, je pa v bistvu konverzija 3 do 4 krat večja. Tako da jaz mislim, da to ni buzzword, ker dejansko trafik tam pride in evo, da danes pogled, kako v bistvu ta del zboljšati, pa mogoče, kje se nadgrajuje AEO, SEO, oziroma kje se spreminjajo. No? To se mi zdi, da je bilo dobro. Ja, okay, torej, če smo se SEO-tom borili za obisk, se zdaj borimo za to, da smo del odgovora, oziroma da smo citirani in bova prišla še vse te detajle pa izraze. Ne? Ok, če greva en korak nazaj, začel si že s tem, kako se je spremenil vedenje uporabnikov, zakaj tradicionalni search marketing ni dovolj. Ja, si rekel, ne? Torej, veliko procentov ljudi gre na ChatGPT vprašati neko stvar, ne? Tako, ja. Jaz mislim, da zdaj, če greva mečkaj nazaj, ne, že tudi tam do obdobja pri covida, ali pa tako že, ne vem, tudi če si, 10 let nazaj pogledava SEO, ne, trend je bil vedno v tem, da so se same ključne besede, ne, z tega, kar smo izhajali zelo na začetku, podaljšvale v to, da so postajale daljše, se pravi, da so ljudje uporabljali, ne vem, že kar nek stavek in več ključnih besed, več informacij dodajali, zdaj do tega, da dejansko ljudje kar sprašujejo cele stavke, če rečeva. Ne? In 2020 si mislim, da je imel nekaj povprečje, neke 4 besede. Ne? Zdaj imaš pa, 23 besed. Se pravi, ljudje vprašajo stavke, cele, sprašujejo dejansko stvari. In to so te prompti, ki dejansko, kjer nekaj sprašujejo. To je tisto, ko jaz rečem, daj mi pripravi odgovor za mojo zobrco. Ne, to je primer, až si včasih iskal najboljše, te kaške copate, ne, si pač prišel na neke primerjalnike, danes se pač vprašaš, iščem take pa take, ti mogoče ponudi še neko sugestijo, v smislu, a te zanima, bolj za trail terene, bolj za, kaj se je, maraton. Vsi vemo, da moramo še malo konteksta dati, ne? Tako. Ampak ti v bistvu že kar tam da odgovoriš. Ti v bistvu ne rabiš iti mogoče na strani od, Nike, Adidasa, Hoke, tretje, ampak tam ti že v bistvu naredi odgovor, ki bi bila, zate so primerne, nek model copat in ti rečeš, kje pa jih jaz dobim po najboljši ceni. Ti sploh nič še šel tja pogledati, ne? Tako da ja, ta del, ne? To sem poslušal raziskavo, v smislu, ChatGPT zelo naravno predlaga, da nekaj kupaš za to izdelke ali storitve. Ne? Torej, ti ne rabiš sploh spraševati, rabim nove superge. Ti lahko štartaš s tem, da te po teku me bolijo stopala in prišel bo do tega, da je največji problem ponavadi je tvoja obutev. In potem boš ti prišel od tega, da te pač, boli stopalo, tetiva, karkoli, ne? Do tega, da že kupuješ nove Hoka superge. Ne? In ti boš, tvoja percepcija je, da si ti poglobil se v ta nakup, da si naredil raziskavo, ampak v resnici si to lahko končal v 5 minutah z nekaj mal daljšega četa na ChatGPT-ju, Gemini, o čemrkoli že, ne?
Ja, in zdaj, če gremo, veš, na nivo brenda, ne, brend, recimo, proizvajalec Hoka, zdaj proizvaja te čevlje, ne, kako on zdaj odgovarja na to, da v bistvu, a ne, ima tam v bistvu, ali ni content, kako je on ready za to, da bo njega pravzaprav pokazal, da ga bo ChatGPT povezal s tem. Ne vem, sej, a razloživa tudi malo tako, da v bistvu drugače delujejo. Ja, dajva štartati s tem, ne. Da ljudje malo razumeli. Ena stvar, ki bi se sam še na njo navezal, prej si rekel, torej, da zelo majčken odstotek iskanj ali pa pogovorov ali na Google, torej ta Google Assistant ali pa na ChatGPT-u, Gemini in tako naprej, konvertira v neke klike. Tle je bila ful zanimiva HubSpotova statistika, ki pravi, da je sam dobrih 7% trafika in pride kot referral iz LLM-ov. Torej v bistvu zelo majhna številka. Ko so pa naredili ločeno raziskavo o tem, kako so ljudje slišali za njih, je pa skoraj polovica prospektov rekla, da je predtem se pogovarjala z enim od chatov. In kar je bila še druga, tako kot si ti že rekel, zelo velika je konverzija. Torej, tudi največji pokazatelj namena nakupa, torej purchase intent, je bil ravno to, a se je nekdo prej pogovarjal s chatom. Ja, v bistvu res ni vse to, kar mogoče, ali tudi jaz sem pa gledal za Frodex, ali pa tako, v bistvu relativno majhna številka, tako v odstotkih, ampak ravno to, so se tudi pred epizodo pogovarjala, je, da vsebina, ki jo pa delaš, ne, in potem, če te pogledaš te landing page, ki imajo direktni obisk, ki je pač nekdo pa sicer Google, ne, lahko še ali pa. Vse to se vidiš iz sebe, verjetno ne klikaš tistih linkov, kjer AI nekaj citira, včasih, če te res zanima, ja, ampak greš pa prideš do rešitve, pa greš pa na Google, na Amazon, na ceneje, na mimo vrste, kamorkoli že. In ker imaš tam še vedno mogoče že v glavi nek ta vzorc, kako pride do stvari. Sploh, ker mislim, da v Sloveniji, pa tudi v Evropi še ni ChatGPT-ju tega integracije za nakupe, pa v Perplexity-ju, pa teh rešitvah, ki imajo drugače. Samo sem si dosti funnela preskočil, v some consideration, vse, da si tam pravzaprav s konverzijo, da se ukvarjaš. Ja, ne sej, chat orodja se postavljajo med kupca in našo spletno stran. Torej, ja, ok, hotel sem to, kako deluje pol neko tako iskanje, ko nekaj vprašamo, kako zdaj AI pride do informacij. Malo je različno od umestnikov, ampak rečemo, da sem pregledal, da tržni delež ChatGPT-ja v Sloveniji v primerjavi z drugimi je 84 ali 87%. Skratka, dajmo se na tega fokusirati, ker je velika večina. Mislim, da je potem Gemini ima enih 5%, Copilot ima še tam nekje, Perplexity pa ne vem, 1%, pa Claude, take pač res nizke številke. A zdaj ChatGPT od lanskega leta prej uporabljal Bing za svoje iskanje, od lanskega leta uporablja SERP API, kar pomeni, da v bistvu naredi tak hibriden search po različnih iskalnikih, torej po Google, po Bingu, po pač vseh teh ostalih, ki obstajajo v SERP API-ju. Torej, te rezultati, ki jih on dobi, nimajo veze z rezultati na Google. Torej, če imaš ti spletne strani, landing page, ki dobro rangirajo na Google, tukaj raziskave kažejo, da ni nobene korelacije med tem dobro rangiranje na Google pa to, da bo tvoj link omenjen v ChatGPT-ju. Ja, tle, če tam dodam, tiste 8% je samo prekrivanje. Ja, jaz sem najdel eno drugo statistiko, da ga je 19, ampak ok. No, tle vmes. Skratka, dost malo je prekrivanja in ni korelacije. Ne? Ampak ok, kaj se ti zgodi? Torej, kaj se zgodi? Ti v ChatGPT napišeš nek ta daljši stavek, kot si rekel, in kar ChatGPT naredi, je, da iz tega zgenerira 5 do 7 search queryjev, ki so dolgi tam 5-7 besed. Torej, takih long tail search queryjev, kar pomeni, da dobi od SERP API-ja nazaj, torej, kjer požene vse te queryje, 30 do 50 strani. Dobi title, URL, torej celoten URL in pa neke osnovne, torej ta meta opis. Potem pa to obdela WebGPT, to je pa v bistvu OpenAI-ov model, ki se ukvarja samo s tem, da filtrira, rangira, procesira in prioritizira te rezultate. Torej, na nek način mi optimiziramo svoje spletne strani za WebGPT, ki pa torej proba omejevati, kaj vse, koliko resursov uporablja, oziroma da stvar deluje zelo hitro. Torej se fokusira na to, kaj je v naslovu, kaj je v meta opisu, kako zgleda URL.
In to gre potem naprej, ali pa delček teh 30 do 50 URL-jev gre naprej v kontekst, kot kontekst v ChatGPT. Zdaj, Perplexity recimo je zanimiv, ker dela čist drugače, ker ima v bistvu svojo bazo spletnih strani, ki jih je pokrolil, ki jih ima potem tudi konvertirane v vektorsko bazo, pa potem čist kontekstualno išče. Zdaj ne vem, Google pa jasno uporablja Google Search za iskanje, tam je še največ korelacije med tem, da če rangiraš dobro na Google, da boš tudi omenjen v Gemini rezultatih, zelo podoben Bing oziroma Microsoft Copilot, ker pač uporablja Bing. Iz tega stališča, ali pa tle, kar sem hotel reči, je AI Search deluje čist drugače kot Google Search in zaradi tega to, da smo mi visoko na Google, še ne pomeni nič. Je sicer osnova, ampak ni pa to še dovolj. Mogoče iz tega tle sam en dodatek ali pa tvoje mnenje. A veš, ko ti upišeš ta dolg izraz, kako ga Google vidi, se Google tudi daljše, se pravi, pišeš več besed, se pravi, kako v bistvu razume prvič kontekst, da on naredi, se pravi, teh 5 do 7 manjših iskanj, že tukaj je prva ta razlika, Ja, oziroma kako ga ChatGPT vidi. Tako, ja. Jaz lahko malo drugačno pišem, oziroma imam neko drugačno zgodovino v mojem kontekstu iskanja kot ti, pa bojo v bistvu te iskalni query drugačni zate pa zame. Mogoče kar je bilo zanimivo, če si opazil zelo veliko blogov, pa se to že nekaj časa trend, ampak je, da rečeš, najboljše superge za tek v 2026. Tako je. Ali pa najboljše lokacije za poroko v 2026. Ja. Raziskave spet kažejo, da ChatGPT v kar 30% primerih prilep trenutno letnico v te search queryje. Tako da, če imaš ti v naslovu bloga v 2026 in to pač posodabljaš, to lahko pomaga pri rangiranju, a te bo ta search najdel ali ne. Super, smo že nekaj stvari povedala, ki jih je pač dober upoštevati. Ja, se dajva kar nadaljevati. Kaj moramo spremeniti tako tehnično na naših spletnih straneh, da nas bojo AI agenti sploh videli, razumeli? Zdaj, če so rekla, pobere, ne vem, a veš, ta del je, to, kar si zdaj tudi povedal, je vse še del osnova, tudi SEO, se pravi, pač, da imaš dober, ne vem, title, da imaš meta description, tako, še vse so to neke glavne stvari, ki jih moraš imeti urejene in pač čim bolj v kontekstu. Jaz bi tle mogoče saj eno tehnično stvar dodajo, ta besedilo ne sme biti zelo marketinško napisan, ker v bistvu vse te olepševalnice, ki jih marketing uporablja, so malo bolj moteče za kontekst. Se pravi, bolj morajo biti fakti, dejstva, tudi ta del recimo naslavljanja, a veš, ne vem, VPN je tak pa tak, pa rečeš, zato je to pa to, ker ta del drugi stavek, zato je to, on pač lahko iz konteksta vzame, zato pač ponovi, zato je VPN tak pa tak, in bo to bolj relevantno v tem delu. Ampak če zdaj rečeva neke 3 osnovne elemente, pa rečemo te, ki za danes za njih vemo, da zdaj se bo pa to verjetno še spreminjalo. Zdaj, schema markup, to je že tako staro, to moraš imeti pač urejen na pageu, večina to so meta podatki, torej to je nekaj, kar uporabnik ne vidi, vidijo pa crawlerji, torej LLM-i ali pa iskalniki. Se znajdejo po vsaki pageu, kako tam napišeš, je to blog post, je to FAQ post in tam lahko tudi že neke vsebine noter daš, ki je lahko zelo direktno prilagojena za to, da ga LLM bere. Tam lahko rečemo, pišeš, to je product title, to je product price, to je product description, to je product specification. Take stvari in so potem tam brane. Se pravi, univerzalni jezik, da razumejo te iskalniki. Druga taka zadeva je LLMS TXT file. To je podoben, kot smo imeli včasih sitemape, ki je kakšen del, pa da je v bistvu znajo crawlerji vedeti, ki je. V tem primeru gre za to, da v bistvu AI agenti ali pa AI crawlerji vejo, kje je določena vsebina, kaj določena vsebina pomeni. Kdo si ti, kaj si ti, kje imaš kaj. Ja, je pa ta malo ezoterična, se mi zdi. Vsako, ko sem jaz raziskoval, je vsi rečejo, crawlerji ali pa LLM-i grejo pogledati ta URL, torej definitivno je traffic na tem, torej se ta standard prijemlje, ni pa čist jasno, koga ga uporabljajo, Sej to, pa sem bral še o tem, še enega, ki je, da v bistvu zraven shranjuješ še povzetke vsakega pagea,
v MD-ju, a veš, kaj pač imamo, AI bere vse od teh markdownih, da imaš v bistvu še eno verzijo, veš, kako smo imeli čas, to je online verzija, to je pa MD verzija, ker je kao za njih bolj, ampak se mi zdi, to so vse v nesledku, kot si rekel, nič ni dokazano, koliko dejansko vpliva na to. Ena stvar, ki se mi zdi pomembna je, da še vedno, tukaj si omenil, kad zbira nek kontekst, še vsem so omejeni vsi ti iskalniki, ali pa ko grejo iskati informacije z nekimi resursi, koliko toliko porabljajo in čas, koliko počasno nekaj naredijo. Se pravi, te klasične odzivno spletne strani, koliko hitro se stvari naložijo, koliko pozno imamo mi neke informacije, koliko smo enega balasta okrog napisali, vse to vpliva na to, da v bistvu bolj kontekstualno dobimo stvari. Zdaj, a da bova mi dva tukaj tista, kar reka, dajte narediti full subpage-ov pa full razdeliti, ampak definitivno, če tudi že odstavke pišeš, da je bolj taki kontekst, dense, namenjeni, da je v bistvu odgovor, če recimo H1, H2, vprašanje, ne bo to direktni odgovor, recimo. Ja, rekel si hitra stran, stran je lahko počasna iz različnih razlogov, ampak ja, hitro se mora naložiti. Kar je ful pomembno je pa, da ChatGPT, ko brska po spletnih straneh, ne nalaga JavaScripta. Torej, če imaš ti neke stvari skrite v PDF-jih za JavaScriptom, da se jih ne da direktno v HTML videti, ampak se dinamično nalagajo, to pač za ChatGPT ne obstaja. Razen, če potem to v schemo, torej neke metapodatke mogoče daješ. Se pravi, berljivo mora biti in za userja, in za to. Se pravi, dosti odgovori na neka vprašanja. Ok, torej zdaj, ko enkrat AI pride do naše spletne strani, mogoče sam to dodam, torej lahko jo noter naš brand, naš izdelek omeni. Torej imamo dve stvari, ki jih gledamo pri AI-ju. Omembe pa citiranje našega branda ali pa produkta. Torej eno je, da nas omeni nas lahko ali iz citatov, lahko pa tudi čisti svojega znanja. Torej, LLM bo zelo z veseljem govoril o Apple iPhone ali pa o nekih stvarih, torej čisti svojega treninga brez da karkoli srča net. Drugo je pa, da iz citatov dobiva kontekst in te zaradi tega omeni, kar pa pomeni, da to, kar dobi iz citatov, to vpliva na to, kako bo AI o tebi govoril. Torej, če imaš ti na svoje, če je posrčil tvojo spletno stran, bo verjetno govoril, bo govoril tako, kot ti želiš, da govori v tebi. Če bo tvoj konkurent imel, Nike versus Adidas ali pa neka trgovina ali pa nekaj podobnega, oni definirajo, kako se govori o tvojem brandu. Torej, tle je treba na to biti pozoren, da pomembno je, kaj pride ven kot te citati, torej, kako rangiraš, če tako rečeva, na teh stvarih. Ja, sej zdaj imava še ta Google EAT, standard. Veš, no, se to sem mislila. Kaj pa moraš zdaj na pageu narediti? Na pageu, ko to narediš. Kako izgleda dober page za LLM? Saj par stvari si že omenil. Ja, zdaj ta Google EAT oziroma EAT pomeni v bistvu v angleščini experience, expertise, authoritativness pa trust. Če zdaj, greva skozi to, se pravi, une puhlice, ki jih boš delil, pač niso toliko uporabne. Se pravi, zadnjič sem gledal tudi en YouTube, v tem delu pišeš prvo osebno, v smislu meni se je zgodilo, jaz sem to uporabil, jaz sem to naredil, to je taka, se pravi, izkušnja, tvoja izkušnja. Potem dosti nekih statističnih navajenih nekih dejstev, mi smo toliko kot boljško kot konkurenca, smo lažji, vse take zadeve. Ta avtoriteta, recimo, je dosti pa zgrajena iz tega, koliko se tudi, se pravi, ta tvoja vsebina, pojavlja tudi na drugih kanalih. Se pravi, Reddit, LinkedIn, tam se dela nek comparison, a zdaj dejansko tebe tam omenijo, taka se mi zdi precej bolj kompleksna zadeva, tako kot pač dejansko informacije se preverjajo. Ja, vse to je, v bistvu LLM išče konsens med članki, torej, da nisi ti nekdo, ki govori čez kontra, pol verjetno je to nek, rečemo v temu fake news. Po drugi strani pa išče neko originalnost. Torej, moraš imeti konsens, na drugi strani moraš pa, tako kot si rekel, dati neko noter svojo izkušnjo, svojo statistiko, svojo raziskavo, nekaj, kar je lahko samo tvoje, kar po eni strani pomeni,
da najverjetneje tega kontenta ni zgeneriral LLM, kar je prednost. Ja. Po drugi strani pa kaže na to, da imaš ti neko svojo perspektivo na to. Tako sem prebral, da če imaš nekih 5 zunanjih virov z takih authority sajtov, je možnost, da te v bistvu ChatGPT priporoča, oziroma zame, da veš, citira noter 2 do 7 krat večja. Se pravi, res je v bistvu ta del splača graditi na vseh, jaz so že zadnjič se pogovarjali, ta social del v celoti, v bistvu content, tam community buildati, graditi, biti aktiven in tako. Ja, je pa to spet mogoče malo drugače od SEO-ta, kjer si ta backlinke buildal zelo masovno, da jih je bilo čim več, vse so tudi tam bili pomembni, iz katerih strani pa vse to, ampak tukaj je pa v bistvu to full bolj sfokusirano. Tako kot si rekel, par strani je, ki jih imajo LLM-i res radi, v smislu Reddit, LinkedIn, YouTube si rekel, Ja. Če si tam gor, če se tam fokusiraš, boš veliko več naredil kot to, da boš Mislim, ja, ne bo pomagalcev te farmo pageov naredil, pa zbilda landingov. Tam sem en primer, Claude si rekel, je dosti nerelevanten kot iskalnik v Sloveniji, ampak recimo pri Claudu je pa tako, da je v bistvu še page authority še ful bolj pomemben pri vseh stvarih, ki jih dajo. Oni imajo še mečkam bolj kompleksno oziroma še bolj visok imajo letvico glede, kjer page sploh uporabijo. Ampak se pravim, zdaj kako v bistvu page authority zgradiš, ali pa kjeri so mogoče še poleg teh, ki sva naštela, se mi zdi to čist neka SEO klasična zgodba, oziroma malo na YouTubeu pogledati domain authority, SEO Moz, kako se to zgradi, oziroma kaj vpliva, tako da ne bi danes mi da tja zašla. Ampak se da preveriti, kjeri page so taki, ki so relevantni, tudi če imaš nek guest blogging, če zakupuješ neko vsebino nekje in ti tudi del marketinga, tako lahko pač to dobro pač ukomponiraš v tutajo. Mogoče jaz sem tako zbral par takih stvari, ki so se mi zdele tips and tricks, kako oblikovati svojo spletno stran ali pa neko vsebino. Rečemo, da je to en blog, lahko je tudi produktna stran, ki vse to vsebuje. Ampak tako glavno vodilo, ko razmišljaš o tebi, je, da je AI len. Torej, AI želi čim več informacij, s čim manj truda. Oziroma, tako kot prej rekel, čim manj tokni, čim manj procesiranja. In zato je kar 25% vseh stvari, malo odvisno jasno od tega, v katerem buyer journey je nek prompt, torej zdaj zelo odločilen, tam bo valjda več produktov, ampak ko pa nekaj raziskujemo, je pa kar 25% vseh citatov so blogi tipa listicle, torej da so to neki seznami, primerjave, ker AI tam na eni strani dobi več informacij, ki jih rab. Torej, spet če rečeva, iščemo superge, ne bo šel pogledati na Nike, pa pogledati se njihove produkte, pa reviewje produktov, pa na Hoko, pa isto naredil. Ne, on pač najde 5 najboljših superg za tek in tam pač prebere in najde vse informacije. Pa struktura. Zelo podoben, kot sva govorila za metapodatke, odgovor naj bo kar že čim bolj na začetku. Torej, ne zavajati, ne skrivati informacij, ne jih puščati za konc. Če je odgovor na začetku, to je AI všeč. Ne bi dobil ga teksta, bil ga. To je zavajanje, ampak ne, tle mi pride na misel, a veš, ko iščeš kakšen recept, pa v Sloveniji mogoče ni toliko tega, ampak če gledaš angleške recepte, ameriške, najprej imaš 3 kilometre, kako se to shranjuje, bla, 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 v življenju te blogerke, potem je pa šele recept. Yeah. To je slabo za AI tega ne mara. Ampak torej, na začetku si zelo direktno poveš, o čem pišeš, torej, daš odgovor na to, kar si v titlu napisal, pol razširaš to, torej z neki več konteksta, definicijo, metodologije, skratka, da ChatGPT razume, da je ta tvoja vsebina relevantna in ta vsebina bolj je strukturirana boljše. Torej, če so to buleti, tabelce, tako kot si prej omenil, naslovi H2, H3, da je to organiziran, to ful lažje uporab kot ne. Pola si opazil, veliko blogov, pa tudi produktnih strani ima zdaj na koncu FAQ. To je zdaj zadnjih par let, to je ena stvar spet, ki je LLM-om zelo všeč. LLM-i zelo delajo na to. Ti imaš vprašanje, jaz ti dam odgovor in če to že piše kot vprašanje odgovor, bo pač to vzel, ne? Zdaj ena stvar je, mislim se imenuje Island test. To pomeni v bistvu, da je vsak, rečemo nek segment vsebine, da lahko stoji sam zase. To pa zato, ker v bistvu AI bere strani zelo površno, torej sam delčke ven jemlje ali pa jih daje v kontekst in če ta sam zase lahko stoji
je to spet boljš. Ok, pa sva že govorila, da originalna vsebina ful pomaga, potem pa, ful pomembna stvar, skozi celo vsebino se nanaša na produkt. Ker če ne omenjaš produkta, pač ti delaš ChatGPT bolj pameten oziroma izboljšaš odgovor, ampak ne bo pa ChatGPT sam od sebe rekel, to sem pa najdel na Nikeovi spletni strani ali pa na tem blogu te trgovine, ampak ti moraš povedati, za to težavo pa lahko to rešimo z HubSpot Customer Agentom ali pa nekaj tasga in potem bo to tudi v ChatGPT opisal. Da, to je rešitev, ki jo lahko rešuješ s HubSpot Customer Agentom. Tako da, če tega ne narediš, ti hitro lahko, zmanjka, torej imaš citat, kar je ok, ni pa omembe tvojega brenda. Ja, to si zdaj super za on-site povedal. Kaj pa off-site bi zdaj za, recimo, zdajle fiktiven primer naredil? Ok, torej rekla sva, da spremljamo te citate, torej, kjere strani nas omenjajo, ali pa nas ne omenjajo. No? Torej, tle sta dve stvari. Torej, eno je, kad delaš analizo, na katerih straneh se ne pojavljaš, pa če je to zdaj nek blog, nekam, kjer bi lahko mogoče pisal, pa bi se zmenil, da te omenijo v tem članku noter, je to super, ker ta članek je že všeč LLM-u, če tako rečeva. Torej, če si tam noter pojaviš, je večja verjetnost, da boš tudi omenjen v samem odgovoru potem. Drugo je pa, fino je tudi pogledati strani, ki te citirajo, torej, kjer si ti omenjen v citatih, a so tam informacije pravilne, točne, ker lahko se zgodi, da so, ne vem, imaš nekega partnerja, prodajalca, kakorkoli, ki prodaja tvoje stvari, pa ima tam neke zastarele informacije. Če ti poskrbiš, da bojo informacije tam točne, spet ti vplivaš na to, kako se govori o tvojem brendu. Druga stvar je pa to, kar smo že prej malo načela, pojavili se na Redditu, na YouTubeu, na LinkedInu. Zdaj, Reddit v Sloveniji tudi tle, kad delamo analize spletnih strani, se manj pojavlja. Tle vidimo tudi, da imajo torej, vsebine ali pa spletne strani, ki so podobne Redditu v Sloveniji, imajo visok pomen, torej forumi, če temu tako rečeva, Moj mojster, Medovernet, take stvari. Čim delamo pa širš, je pa Reddit tudi po Evropi zelo močan. Ampak zakaj Reddit, zakaj take vsebine, to lahko celo svojo epizodo narediva. Če vas zanima, nama pišite, pa se bova poglobila v to. Super. Ok, zdaj sem nekako rekla on-site, off-site optimizacijo, kaj narediti, zdaj pa, če grejo to, kako to meriti. Sej prejšnjič sva rekla, tool, malo sem ga opisal, kako dela, ampak dajva zdaj zelo konkretno. Ok, greva zdaj, nimamo toola, pa se rotva tega malo na roke, za začetek, bi recimo 20-30 vprašanj si lahko tudi s pomočjo AI-ja, ali pa recimo, kaj na stranke sprašujejo, pa imamo, ne vem, v trgovini ali pa ne vem, na customer supportu, imamo neka vprašanja, ki na stranke sprašujejo, to probamo v bistvu kar v te Google, v iskalnike dati, v ChatGPT, ok, mogoče damo anonimno, ne, zato tukaj ti rekel, ti pobereš vso svojo zgodovino zraven, in pa daš recimo vprašanje, kot je, ali, ne vem, za ta problem ta izdelek to rešuje, a ne, pa probaš videti, a veš, a si ti, ali ne, pa da samo problem, pa vidiš, a si ti mogoče omenjena nisi, pa rečeš, katera je, ne vem, da omeniš konkurenta, ki veš, da se bo pojavljal, kaj je recimo njegova prednost, veš, in iščeš neke take stvari, recimo, če bi nekdo zadeve primerjal, pač najdeš neke stvari, koliko se ti odgovoriš. In to je zelo tako ročno. Te pravti morajo biti res dobri, torej res realni, ker ti lahko to pišeš zelo biased, ne, torej skozi svoje oči. Tukaj se da ChatGPT-ju malo, torej, to so moji produkti, to so moji kupci, torej malo vedeti, kdo so tvoji ICP-ji, pa ChatGPT vprašati, daj zgeneriri taka vprašanja, ki bi bila realna, pa tudi, da so skozi celoten buyer journey, kot si rekel, od awareness faze do consideration, evaluation, decision, ker so drugačne vprašanja. Ne? V awareness fazi noben ne sprašuje, a so te in te Nike supergi dobri. Takrat pač sprašuješ, ali boli me hrbet, boli me tetiva, ali pač rabam nove superge, začel bi teč. Take stvari, ne? Medtem ko v evaluation ti sprašuješ, ali ta Nike model, ali ta Adidas model, ali pa dva Nike modela primerjaš. Ne? V decision pa mogoče že potem iščeš cene, pa take stvari. Tako.
In mogoče še to, tako kot si rekel, prompti ne bojo branded, pa ne branded, ker pač, če boš ti posod iskal, ali moj brand odgovarja na to, boš pač posod omenjen noter, mislim, sigurno. Mislim, ker boš šel iskat, veš, tebe. Ko pa nisi omenjen, torej boli me hrbet, a je tvoj stol, ki ga delaš za dobro podporo hrbtenici, ali pa tvoj, ne vem, trak za okrog pasu, ali karkoli, a je noter omenjen. Hkrati boš pa videl, a je konkurenca noter omenjena, ne? In spet, kdo definira to zgodbo, a ne? Ja, ta del je, rečeva, malo ročni, bolj zastonski. Zdaj, Perplexity je mogoče tudi zanimiv tukaj za uporabiti, ne samo ChatGPT, zato ker tam pa lahko v bistvu naročiš na nekaj iskanja. Kot sva pa že rekla, je pa mogoče, kako ChatGPT deluje, pa Perplexity razlika, tako da v tem delu je pač tudi treba, da ne bo vedno se pokrivali enak, ker je pač malo drugače, to, kar si pač tudi prej razložil. Zato tudi primerjamo, ja, ker nam je pomembno, da smo na vseh rešitvah, ker pač različno delajo, da smo posod mi omenjeni kot najboljši, ne? Tako. Zdaj, če greva pa naprej, imamo pa tudi dosta nekih omejeno brezplačnih orodij, ne? Eno je HubSpot.io, ki ga lahko pa še ti mogoče malo bolj razložiš, ne? Ampak definitivno ti omogoča, to, ko sva že zadnjič govorila, spremljanje, se pravi, in v Sloveniji ChatGPT-ja, Gemini-ja, se pravi glavnih. Tako, v brezplačni verziji samo ChatGPT. Kar sa pa zdaj rekla, da v bistvu 84% tržnega deleža v Sloveniji, kar bi bilo pokrijemo kar v redu, ja. In tam v bistvu dobimo ves ta del, ki še je share of voice, a veš, dejansko to bolj poglobljeno analizo, kje smo mi s konkurenco, pomaga nam tudi v bistvu oblikovati, kakšne prompte sploh gledamo, dejansko išče skozi API, ne tako, kot smo mi pač iskali, tako da nam da neke skore, sprav ta visibility score, ki je tudi v bistvu drugače sam ne boš računal ročno, ja. Ne? Pa imaš pa še v bistvu neka druga orodja, kot so recimo Phrase Auditor, pač nekaj od konkurence, pač zdaj lahko išče na nekih 8 platformah, to imajo napisan, vemo pa, da spet glavnina nam je en pomemben ali pa 2, tam v bistvu ti pa malo pomaga. Mislim, to ima tudi v bistvu bila iz HubSpota dobo, veš, vsebinske, to tudi HubSpot dela, vsebinske, se pravi, vrzeli, kaj v bistvu, kjer content ti manjka, ne? Tako. Ker to je v bistvu tisto, kar ti rabeš, veš, to informacija. Ko v bistvu ugotovi, ok, obstaja neki prompti, kjer ti nisi omenjen, kdo pa je omenjen, kakšna vsebina tam funkcionira in ti predlaga, še ti napiš tako vsebino, ne? Tako. Pa je pa še kakšen orodje, ki je, ki jih pač... Stališča orodje se mi zdi, da pač vsa SEO orodja so se, ali pa verjetno večina, se je razvila v to, da ponuja tudi neko verzijo AEO-ja. Zdaj, kakšna je to? Dajte pogledati, če imate že nek SEO tool, mogoče imate noter tudi že neko AEO razširitev, ki jo lahko uporabite, torej SEMrush, Ahrefs, vsa ta SEO orodja. Jaz sem gledal še PKI je zanimiv, pa Profound se mi zdi, da je tudi, da ima zelo močno ekipo zadnji, ki dela zelo velike analize, ki ti pol pomaga. Pa zelo veliko informacij ti daje na pogled, no. Torej, tam se da res v detajle, se mi zdi. Ja, so pa, to si omenil, veš, SEMrush, pa to ena te zadeve, če jo že imaš tako zaradi CEOta, super, so pa ene od teh kar velika investicija v smislu, kot taka orodja, ki so jih dosti agencije imele za več partnerjev in pa tako... No sej, če tle malo plagava HubSpot, ne, torej tudi HubSpot AEO tool lahko dobiš kot standalone orodje, ne rabiš imeti HubSpota. En stvari sicer potem malo slabš delajo, ker nima celega tvojega CRM konteksta, ampak mislim, da je cena 50 € na mesec, kar je veliko cenejš kot marsikakšna od teh rešitev, ki so jih zdaj omenjala, ki so rečemo namenjene malo bolj enterpriseom, ki zdaj veliko v to vlagajo in je pač tam denar, še tako rečem. Tako je, itak. Zdaj, pa če rečeva neka tretja stvar je pa, kako v bistvu analiziramo mi zdaj ta obisk, ne, ali pa kako je. Zdaj imamo, G4, Google Analytics, lahko si nastavimo filtre, da gledamo ta referenčni traffic, se pravi iz iskalnikov, kot so ChatGPT, Perplexity, Gemini. To, kot sem že rekla, te številke bojo relativno majhne, no. Odvisno zdaj sicer malo od industrije, pa tako, bolj je pač pomembno, če imaš nek tool, ki so jih prej malo naštela, je to, da boš vedel tudi dejansko, kaj ljudje iščejo, kjer je moče strani so tam, landingi, pa pač trafik po landingih pogleda, tudi direkten. Ja, čeprav tle se mi zdi, da
ta mindshift je v tem, ne, torej, mi zdaj en del vsebine, ko jo postavljamo, je narejena izključno za bote. Torej, Sam ta trafik bo šel po manj, tako zdaj počas še bolj gor. Ne? ja, sam noben ne klika tistih citatov v resnici. Ne? To je res. Ja. Tako kot sva rekla, torej, mislim, da je HubSpot imel to skovanko B2B2C, business to bot to consumer. Ampak, a ne v smislu, en del vsebine, tudi mislim, da je HubSpot ali pa eni te so razlagali, da recimo, pa Webflow, ja, da ima zelo močen glossary, torej ta besednjak teh strokovnih besed in potem res dober landing page za vsako od teh besed. Tam je ogromno trafika od LLM-ov, pa skoraj nič od ljudi. In en kup vsebin, sploh te zelo specifičnih, kako zamenjati olje na tem in tem modelu traktorja ali karkoli, ne, torej nekih zelo specifičnih, bo LLM-i obiskali z veseljem, torej vse te long tail stvari pa jih uporabljali v odgovorih, ne, torej uporabljali kot kontekst pa uporabljali v odgovorih. Tenka obiska od ljudi ne bo velik, ne, kar pomeni, da ti sicer optimiziraš stran, ki nima mogoče visokega Google ranka pa zelo veliko obiska, ampak jo optimiziraš in ker jo optimiziraš, jo boš potem videl kot citate v LLM-ih. Ja, zdaj, s tem vplivaš na to, kaj piše v tistem odgovoru LLM-a. Tako, s tem pa posledično, ker bo tvoj brand tam videla, ne, bi povečeval branded search po tvojem brandu, ne, pa v bistvu direkten trafik, ne, tako to bi tudi lahko spremljal, ne, če recimo v Google Search konzoli to spremljaš, bi dejansko videl, veš, nek odklon, ne. Ja. Zato, ker, kako se rekel, ljudje tam dobijo informacije. Zdaj, kar je mogoče dobro, če zdaj čisto gleda, kako veš, da so ljudje to uporabljali, pa bi to neko korelacijo naredil, je, da recimo na kakšnih formah uporabljaš tudi, kje ste prvi slišali za nas. Ne? Tako, in tam dodaš ChatGPT, tako, Gemini. Tako, to podaš in vidiš, da se to začne vedno bolj pojavljati. Zdaj, kaj so pa neke metrike, ki bi jih mogel spremljati, ali pa se zdaj razvijajo, je definitivno ta share of voice, ne? Prav, koliko odstotkih odgovorov, ki jih v bistvu poda iskalnik z umetno inteligenco, se pojavljaš mogoče za konkurenco ali pa ti v tem odgovoru. Ne? To je ena stvar. Kolikrat si v bistvu pravzaprav omenjen, brand inclusion rate, kolikrat si bil omenjen v odgovorih za določene relevantne srče. Recimo ena stvar je answer prominence. Ne? A si v bistvu prva, se pravi, a si prva zadeva, ki si priporočena, ali si tako mogoče sekundarna, tretja, četrta, ne? Zbolj na dnu seznama. Što, kot ta seznam, ki so rekla list, ne? Teh 5 čevljev, 6 čevljev, ne? A si ti zdaj prvo, a si zadnja? Če GPT reče na koncu, mislim, da nek vrstni red, zdaj ga personalizira tab, ali je pač naključen, ali je pobran direktno iz tega bloga. Ja, a si ti na prvem mestu, valjda to pomaga. Ne? Sem ljudje, veš, tako se odločajo. Se vemo, kako Google funkcionira. Pač prve 3 linke kliknemo, 5 včasih, druga stran ne obstaja. Ne? Tako. Pol je pa še stvar, ki je dobro meniti, je pa sentiment. Se pravi, a se mi pojavljamo znotraj vseh teh iskanj oziroma naš brand voice kot pozitiven, negativen. A veš, imamo, ne vem, smo sicer ful pojavljamo, ampak vedno kot una negativna alternativa, to ne bilo dobro. In te zadeve se mi zdi, da če to tudi spremljaš, znaš se na to reagirati. No. Ja, sej, torej AI orodja ti dajo dashboarde, kjer te informacije dobiš. Tako. Kar se mi zdi pomembno je, da ne gledaš samo dashboarda kot celota, torej dashboard nastane v bistvu iz analiz vseh teh promptov, ki sva prej rekla, da jih moraš imeti, torej ki jih te AI orodja jih po vseh iskalnikih oziroma po vseh chatih poganjajo dnevno, če tako rečeva, ne, ali pa redno. Ampak zelo pomembno je, da gremo ta report tudi globje gledati, torej da imamo mi tegane naše prompte. Ta prompt je za ta produkt, ta prompt je za ta ICP, ta prompt je za to fazo buyer journey-ja, ker mogoče mi ugotovimo, da za nek produkt vse štima, za en produkt pa je v bistvu smo ful na slabšem, ne. Mislim, da je HubSpot imel en primer, ne, v smislu kot CRM splošno so oni zelo na vseh iskalnikih bili top choice, ne, pač za nek segment. Medtem, če si iskal specifično za customer support, niso bili top choice, ne. Torej, moraš gledati segmentirano te stvari, ne. Ali pa mogoče vidiš, ne vem, mogoče si
B2C in B2B, ne? Pa vidiš, da za B2C si mogoče dobro pozicioniran med tem, kjer delaš s partnerji ali pa preko posrednikov, torej kjer ti mogoče iščeš nove partnerje ali pa želiš vplivati na arhitekte, priporočajo tvoje tvojo izolacijo, tvoje strešnike, karkoli že, ne. Mogoče pa tam vidiš, da nimaš, da je tvoj konkurent ful boljši na tem kot ne. Torej, treba je segmentirano stvari pogledati. Je pa res, da torej, če imaš AI orodje, ki ti daje tudi predloge, bo tudi to orodje znalo najdati, ne. Ja, zdaj, če to povzameva, ne, dejansko rabiš nek tak orodje, če hočeš res konkurirati, pa biti, mislim, en korak mogoče pred konkurenco, ali pa v stiku, da si še vedno on top, ker vse to ročno ne boš mogel spremljati. Mislim, zelo tako kasejo, v smislu, na papir, pa Excel, pa Google Search Console si lahko zelo omejeno naredil. Ne? Tako. Če si želel na tem res delati, si mogel to spremljati, kaj se dogaja skozi čas, kako tvoje spremembe vplivajo na to. Kar je zelo pomembno, to smo že prejšnjič omenila, stvari so pri AI optimizaciji ful hitrejše. Torej, ko naredimo neko posodobitev bloga, ko naredimo nek nov blog, nov product page, zelo hitro ga LLM-i zagrabijo in uporabijo. Sicer ga pa tudi zelo hitro pozabijo. Linki, ki so starejši od 6 mesecev, se ful manj, razen pa Redditu, kjer so stari posti zelo citirani, ampak ok, pustimo to. Vaši blogi po 6 mesecih postanejo ful manj relevantni, kot so prve 3 mesece ali pa prvih 6 mesecev. Cool. A da vas sam par primerov. Ja, torej ti si malo kaj stadijev pogledal. Ja, pa sej bi jih mogoče dava še kakšne tudi v opis, ne bi zdaj čist skozi vse šel, ampak recimo Credit Decision Software, kako se v bistvu pač odločati za neko kreditiranje ameriška. Casey so dost US-based, zato je tam mogoče več teh podatkov, bolj je vse odprto, tako da mogoče niso čisto vsi več je že kaj stadijev relevantne tukaj. No. Oni so v bistvu, se pravi, dober približno 82% mention rate na ChatGPT-ju, pa nekje 84% so bili referenčani, dober v bistvu trafika je bil v bistvu ta del vir AI Overview, se pravi od Google-a. In ves ta del v bistvu so pač mogli ljudje so skonvertirali pa skozi te forme, ne? In so v bistvu dobili nekje 90 milijonov tega trafika, se pravi 90 milijonov pipelina, ki so ga pa konvertirali v nekje 20 milijonov actual revenue-ja v kreditih in podobnih stvarih. Se pravi, skozi to, da so dodajali neke odgovore. Cifre so ameriške. Ameriške številke so. Zato tudi za ta drugi primer, Mentimeter, so malo manj cifre, to je engagement platforma. Tako da v bistvu oni so pa nekje 124,000 GPT sessionov skonvertirali v 3,400 konverzij. Tako da so pa v bistvu to v enem mesecu. Kul je hiter, ne? Ker so pa v bistvu, tam oni so v bistvu neko agencijo najeli, ki mi pomagala ta trafik generirati vsebino prilagojeno zato, da so pač v iskalnikih ljudje to iskali. Jaz ne bom znal brenda povedati, ampak bral sem eno raziskavo ravno o tem, da so oni naredili 2 nova bloga, ki so ugotovili po analizi, da jim manjkata, in ja, v 7 dneh so videli prve rezultate, koliko so bili, torej, kjer so imeli prej visibility na AI-ju praktično nič, do to, da je to ful skočil. Ja, večina teh je primerov, ki imamo tle tudi za Kubitrack B2B, je tudi v bistvu zrastel kar za 412% v tem, koliko je bil AI citati, koliko so bili omenjeni, in iz tega so dobili, ne vem, 3% trafika pol, ki je v bistvu ful boljš konvertiral, kot pač drug trafik. Večina je tukaj v bistvu kaj stadijev govori o tem, da so vse to, kar si prej naštel, ali pa so danes naštela, da so te korake naredili, da so stran prilagodili oziroma celotno strategijo okrog AI-ja naredili na ta način. Se pravi, da je bil product page, landing page in podobne stvari prilagojene, da to merijo, da delajo content, v smislu bloge, da delajo YouTube, Reddite, da so tam aktivni in tako naprej. Tako da zato so zdaj to mogoče neke številke, ki jih lahko tukaj tako podava, da raste dejanska
in se pravi, se dosti plača delati. Eni so tudi recimo, to je ta Home Service Franchise, to je ena skupina, ki ima 5000 lokacij, so pa 5000 blogov naredili, pa zelo relevantnih. Zelo nišnih. Ja, in pol v tem je ta čar, da ti v bistvu si danes možnost producirati tudi veliko vsebine, Sam to zdaj ne pomeni, da zdaj pa greš pa pritisneš gumb, ja, pa ne sme biti slab, ker ne funkcionira. Ja. Ampak ti pa lahko pomaga AI pri tem, da ti definira nekaj, pa če ti daš malo svoje ekspertize zraven, nekaj tvoj kontekst, tvoje podatke, pa lahko danes narediš, ne vem reči, v tem mi manjka vsebina, prvič se zavedaš in jo zgeneriraš. In si že naredil en korak, pa spremljaš, kaj se tukaj dogaja. Tako bi se jaz tega lotil. Tako te, kako govorijo tudi statistike, da se to splača. Tako da ni lik buzzword, ampak če zdaj odgovorijo na tvoje prvotno vprašanje. Ne, definitivno je to čisto resna stvar. Ok, kako se pa je lotiti? Ok, dajva en zaključek narediti. Malo smo že dolga. Prva stvar, dajte sploh ugotoviti, torej, AI vpliva na vaš obisk, na vašo prodajo. Torej, dajte, kako si rekel, na formo, kje ste prvi slišali za nas, ali pa vprašati kupca. Jaz sem enkrat prav zanalaš, enemu zlatarju sem nesel eno žejno veriščico nekaj popraviti in prav zanalaš sem mu rekel, jaz sem vas pa najdu na TikToku, zaradi tega, da bo vedel, da to, kar tam dela, da ima nek smisel. Zaradi tega, ker jaz sem tam videl, da on to res craftsman, da res to dela z dušo, srcem in sem rekel, ne bom pelil, ne. In sem mu pa zaradi tega rekel, ampak večina ljudi vam ne bo povedala, kje so vas najdeli. Ampak če boste vprašali, boste pa videli, zdaj, če tukaj ne bo odgovor, da so ljudje prišli iz ChatGPT-ja, to ne pomeni, da niso ChatGPT-ja prej uporabili, da so šli nekam drugam mogoče, ne. Ampak da začnete dobivati občutek, koliko je to pomemben kanal ali pa kaj se dogaja na njem. Drugič, dajte razmisliti o teh, torej, kaj so tista realna vprašanja, ki jih vaši kupci v različnih fazah nakupa sprašujejo ChatGPT in jih dajte ali začetek, tako kot si rekel, na roke testirati, lahko samo ChatGPT-ju, pa spet, kot si rekel, mogoče inkognito, vsakič svoj chat definitivno štartati, to ni del istega chata. Osnove, no. In dajte za vsakega si zapisati, a se pojavljate not, a ste noter pozitivno omenjeni, a je konkurenca noter omenjena, take stvari, oziroma uporabite enega od AI toolov, vsi imajo free trial za nekaj tasga narediti, ampak teh promptov mora biti, ne vem, 10, 20, 30, torej s tem, ko probamo 3 prompte, nismo nič naredili. Ne. Pa če smo naredili to z enim od AI toolov, nam bo pokazal tudi malo citate, iz kje so prišli. Dajte pogledati te strani, ki so vaše citirane, pa jih mogoče probite izboljšati, ali pa kaj od drugih, kaj od nekih blogov vam pride, pa probite tako verzijo strani Percept narediti. Torej, poglejte stvari, ki jih imate, dajte poskrbeti, da tiste stvari, ki smo jih povedali, da morajo biti na strani. Odgovor na začetku, organiziram pa odsekih, dajte par strani, kjer vidite potencial, jih posodobiti. Potem dajte preveriti, kar boste tudi videli s tem toolom, a AI sploh vidi ta vaš tool, mislim to vašo spletno stran, a so stvari mu skrite. Spet, lahko tudi kar ChatGPT vprašate, torej, kaj je vsebina te strani, pa boste videli, ali napiše samo naslov, pa da nič ne vidi, ali pa da bo rekel, da ta stran za njega ne obstaja, ali vam bo napisal, kaj je noter. Ne. Pa mogoče zadnja stvar, ne gledati čist sam, kaj se dogaja pri vas, dajte tudi spremljati, kaj se dogaja na Redditu, YouTubeu. Spet, če boste dali to v tako orodje, boste hitro videli, da obstaja mogoče nek video posnetek, kjer nekdo razlaga o tem, kako je v hišo montiral nova okna in kjer je izbral, pa kako se je odločil. Ali pa torej neke take stvari, ki vplivajo spet na to, kako je vaš brand omenjen v AI-ju. Skratka, jaz bi rekel, dajte pogledati, kakšne te AI toole, pa štartate free trial ali kakorkoli, samo toliko, da dobite neko sliko. Spet, če malo shameless plug naredim, lahko vam pa tudi mi to pomagamo. Pa naj jo kontaktirite, pa bomo naredili eno tako začetno analizo, kako vaš brand stoji v LLM-ih in se lahko pol naprej o tem pogovorimo. Bi kaj dodal? Ne, super si povzel. Okay. Ampak ta del se mi zdel super. Lahko tudi kontaktirajo, gremo skozi, pogledamo. Tega smo zdaj kar par teh analiz smo naredili in so zanimivi rezultati, pa ni to draga storitev, ker imamo orodja, ki to delajo. Tako, sam nekdo ti malo pomaga. Tako, se poglobimo v to, ampak ni to komplicirano, ko to nekajkrat narediš. Okay. Ok,
Hvala, Goraz, tole je bila kar Andrej. poglobljena, po mojem, malo daljša epizoda, ampak mislim, da je bila vredna. Hvala tudi vsem, ki ste poslušali. Če poznate koga, ki ga zanima AI, dajte mu to šerati, mogoče bo to izkoristil, ker kdor to danes zagrab, bo imel sigurno prednost kot pred tistim, ki bo to naredil čez 1 leto, čez 2 leti, ko bojo vsi to delali, ko se bomo drugače borili kot danes. Tako da, ful bi nam pomenili, če to šerate. Jasno, da nas lažje najdejo, tudi pomaga kakšen like, kakšen komentar. Drugač pa lepo se majte in se vidimo naslednjič. Čau. Čau.